Dobro večer, dame in gospodje, gledate Studio 5 šeste sezone. Nocoj z uglednim profesorjem, strokovnjakom za gospodarsko pravo, avtorjem in soavtorjem več znanstvenih monografij, strokovnih knjig in učbenikov. Nadzornikom, ki je nadvse dobro poučen in do podrobnosti pozna svoje pravice in dolžnosti. O gospodarskih temah, aktualnih, o nenehnih spremembah zakona o gospodarskih družbah, insolventni zakonodaji in tudi prevzemih po slovensko. Nocoj v čast in veselje mi je z doktorjem Borutom Bratino. Dobro večer. Si v Sloveniji, čeprav smo v kapitalizmu že lep čas, zasebno lastnino ali pa kapitalizem narobe razlagamo ali pa smo se ga. V preteklosti se je ustvarjal vtis, da je lahko vsak do lastnik gospodarske družbe in na veliko biznisira, čeprav nima niti evra svojega premoženja. Kaj pravite? Ja, jaz mislim, da nekatere stvari smo si verjetno napačno predstavljali. Jaz mislim, da je to čisto človeško, da smo iz prejšnjega sistema socializma si zapomnili tisto, kar je bilo tam dobro. Slabo smo pozabili in prav tako smo sedaj v kapitalizmu želeli samo tisti del, ki je pač dober, da se da kapitalski dobički, torej za nekim pametnim nalaganjem, da se to da, tudi da se da lastništvo podjetij pridobiti. Seveda tisto, kar pa je sestavni del tega, to pa je tveganje, izgube, porazi, stečaji, to pa je tista zgodba, ki nam ne odgovarja. Ampak žal, ne moremo pri družbenem sistemu izbirati samo tisto, kar je dobro, prinaša in dobro in slabo. In mislim, da zdaj zaradi krize, ki je najhujša po letu 1929, to pomeni redko kater Slovenec jo je doživel, ker bi zdaj moral biti kar krepko preko 80 let, blizu 90, da bi se to spomnil. In mi pa smo pač morali to zdaj doživeti. Jaz mislim, da je to spoznanje, ali pa streznjenje je tudi toliko bolj radikalno, ker smo bili deležni dobrot kapitalizma, ko se je Slovenija vključila v Evropsko unijo. Smo zelo hitro prišli do stabilnega denarja, poceni denarja, kreditov, možnostjo zaradi privatizacije, udeležbe v privatizaciji podjetij. In to vse, in smo bili navajeni, da vse samo raste. Nepremičnine, delnice, obresti so bile tudi za depozite kar solidne. Ko pa je začelo to padati, je pa prišlo spoznanje, da je treba račune tudi plačati, kredite vrniti in tu se je mnogo kdo opekal. Glede, zdaj pa vas bom takole vprašal, vi ste strokovnjak za gospodarsko pravo. Ali gospodarsko pravo caplja za sodobnimi poslovnimi praksami, da ne rečem mahinacijami, zakaj gospodarski in organiziran kriminal sta v Sloveniji najbolj pereča sta problem. Nekateri avtori, recimo tukaj so Lamberger in recimo Dobovšek celo, ta dva pojma že povezujeta, torej da je organiziran kriminal tudi gospodarski kriminal v takšni pojavni obliki. Zakaj? Zaradi slabe zakonodaje ali ker je pač naša morala takšna, kot je včasih pravimo balkanska? Ja, to zadnje drži, ker v tržnem sistemu so pravila in seveda je zelo enostavno delovati, če se vsi udeleženi pravil držijo. Da spoštovanje zakonov in za vse institucije, ki potem to spremljajo, tudi organi pregona, je potrebna tradicija, pravo razumevanje in moram reči, da tega pri nas manjka. Čisto objektivno, ker v teh 20 letih mi ne moremo nadoknaditi stoletij, kjer imajo druge države, razvite države, te sisteme. Kriminal se dogaja tudi v tistih državah, ampak moram reči v manjši meri, zato ker večina podjetij ali pa podjetnikov, gospodarstvenikov ravna v skladu s pravili in se organi pregona ukvarjajo samo z tistimi nekaj procenti, ki gre preko roba zakona. Medtem, ko v Sloveniji, moram reči, gremo iz ene skrajnosti v drugo. Če je par let nazaj pred krizo bilo tako, da se ni nič preganjalo. Torej, jaz vem, ko smo razlagali, da nadzorniki uprave odgovarjajo z vsem premoženjem, odškodninsko in tako dalje, je vedno bilo vprašanje iz publike ali pa iz sogovorniki, no, kdo pa je v Sloveniji že bil kaznovan? Kdo je, zoper koga je bila tožba vložena? In tu smo potem rekli, ja, ni še bila, ampak
v tujini pa so že bile in potem je vsak zamahnil roko, ah, to je samo črka na papirju. Zdaj pa moram reči, da se mi zdi, da je pa sedaj v drugo skrajnost gremo, to pa je, da se sankcionirajo tudi čisto navadna ali pa normalna poslovna razmerja ali oziroma poslovna ravnanja in sedaj ocenjujemo za nekaj let nazaj, če smo zdaj pri kreditih naprimer, je sedaj problematizirano, če katerikoli kredit ni bil vrnjen v nekem podjetju, ki je zašlo v težave ali pa v stečaj, je to že sum za kaznivo dejanje. Jaz pa mislim, da je pa to prestrogo in tudi strah sedaj bankirjev, bančnih uslužbencev, ki odobravajo kredite, moram reči, sedaj precejšen strah prisoten, da me čez nekaj let ne bodo kdo kazensko preganjal, zato ker sem odobril neki kredit. Je to pritisk javnosti, organov odkrivanja, pregona, kako si to razlagate, v bistvu ta strah neki je, ne? Kriza odločanja je v bankah danes. Ne? Pa naj gospodje medija in novo imenovani predsednik uprave NKBM Senica ne zamerite, ampak vendarle, banke so prekapitalizirane, ne? Njihova kapitalska ustreznost je nad vsemi določbami vseh pristojnih regulatorjev, ampak vendarle, gospodarstvo, ne, makroekonomsko okolje, ni v tako slabi kondiciji, če to primerjamo z kreditno aktivnostjo bank na drugi strani. To bi lahko tako komentiral, ne, da glede, po logiki stvari, zaradi krize so podjetja slabše kreditno sposobna. In podjetja, ki danes bi morala vrniti te kredite, torej, ker so krediti že zapadli, prosi za podaljšanje kredita, za nov kredit, ne? Torej, to so normalni postopki. In če je ob odobritvi prvega kredita bila kreditno sposobna in so zavarovanja bila ustrezna, zdaj pa zaradi krize je v slabši kondiciji, je verjetno logično, da bonitete podjetij se niso izboljšale, so se poslabšale. Strah bankirjev pred slabimi krediti, nedonosnimi krediti je pa tudi velik. Ti podatki, da je 20% še vedno nedonosnih kreditov v NKBM in NLB, to so velike številke. In tako da, to je to objektivno. Treba je pa tudi to povedati, da ne da bi zdaj branil bankirje oziroma direktorje, predsednike uprav teh dveh največjih državnih bank, ampak nekako kot objektivnost je pa treba to reči, da te obe banki sta bile dokapitalizirani z državnim denarjem, kot rečemo davkoplačevalskim denarjem, in da je to bilo možno, so morali dati Evropski komisiji določene zaveze. In te zaveze, mislim, da niso v celoti razkrite ali pa ne morejo biti razkrite javnosti. In zaradi tega je tudi ta kreditna aktivnost, rečemo, problematičnim podjetjem otežena. Tudi zaradi teh zavez, ki so jih dali. Ne? In verjetno to ne morejo javno razkrivati, pač pristojni, je pa to dejstvo. Tu potem pa seveda pridejo na vrsto druge banke, tudi banke novo prihajajoče, kot je ruska banka Sberbank, ta pa seveda izkoristi poslovno ta svoj prostor in seveda vstopi in potem ona to kreditira. Tako da pri kreditiranju, jaz mislim, da je tudi potrebno še nekaj časa, da bodo ta podjetja, ki potrebujejo kredite, tudi nekaj svojih lastnih sredstev ustvarila. Rečemo, če so pred časom poslovala z izgubo, pa je sedaj se trend obrnil, potrebujejo nekaj časa, da dajo nekaj na stran, nekaj lastnih sredstev in so potem pripravljena za investicije. Zdaj govorimo o investicijah. Kar pa pomeni tekoče financiranje za poslovanje, to je pa seveda potem drug problem. Brez financiranja redko katero podjetje lahko deluje. In tu smo v eni takšnem bi rekel, v eni takšni situaciji, ko ne vemo, kako to presekati. Ker to, kar sem prej govoril, kriminaliziranje dajanja kreditov, seveda sili banke, da so zelo previdne. Po drugi strani pa zdaj podjetja so zaradi krize v slabši finančni kondiciji in že to dvoje je lahko razlog, da teh kreditov ni na pretek. Kaj bi bilo po vaše pri korporativnem upravljanju drugače v primeru, da pridejo tujci, bodo ti še bolj konzervativni v tem smislu, o čemer se pogovarjava, denimo v NLB, kjer so že bili deloma, se pravi belgijska KBC ali pa NKBM.
In ali je smiselno, torej, da kar združim še to vprašanje, da pač NKBM prodajamo sedaj, potem ko smo v njo, ne neposredno, se pravi v denarju, vložili 885 oziroma 870 milijonov evrov, ker banka dejansko višje kupnine kot 200-250 milijonov po vseh strokovnih ekspertizah bo v tem trenutku težko dosegla. Ne? Ja, to je točno. In odločitev o tem ni enostavna in torej nič ne zavidam tistim, ki morajo o tem odločati. To pomeni vodstvo obeh bank, pa seveda lastniki, to je pa država, kar pomeni vlada Republike Slovenije oziroma Slovenski državni holding, finančni minister, to niso lahke odločitve, ampak mislim, da če imajo vse podatke, pa odmislimo pritisk javnosti, se seveda da to na tehnico in se preračunajo pozitivne in negativne stvari tega. In jaz sem načeloma pristaš tega, da imajo podjetja, vključno z bankami, sposobne lastnike, tudi finančno sposobne v smislu, da ne pričakujejo samo črpanja dividende, s katerimi potem poplačujejo svoje obveznosti, svoje kredite, s katerimi so kupili te delnice. Ampak da so to lastniki, ki tudi so pripravljeni vlagati, torej dodatno vlagati v podjetje, razvijati podjetje in želijo podjetje razvijati na dolgi rok. Zdaj, ali so to tuji ali domači, torej tudi država je ustrezen lastnik, ampak kar se tiče bank, vidimo, da je tu omejitev, ker smo v Evropski uniji, se financiranje bank z državnim davkoplačevalskim denarjem lahko šteje kot nedovoljena državna pomoč in zato je potem težava in je Slovenija kot lastnik v težavah in ne more teh bank razvijati oziroma, ko vloži tudi dokapitalizira, mora dati neke obljube Evropske komisiji, ki so mogoče v smislu razvoja banke kontraproduktivne. Sam gledajte, ne? Vi predavate tudi gospodarsko pravo Evropske unije. Ne? Ja. Pa spomnim na en primer. Ne? Avstrijska hipobanka se je dokapitalizirala, je dobila državno pomoč, ne? Ampak to ni bila nedovoljena državna pomoč, ker se je vse skupaj izvedlo pred 1.8.2013, ko je prišlo to zloglasno priporočilo Evropske unije. Zdaj pa v celi kontekst, ne, tudi v Španiji se dogajajo te zadeve in tako naprej, ali bo to pravno v evropskem okviru gledano vzdržalo? Govorim o izbrisu malih delničarjev in imetnikov podrejenih obveznic. Ja. Gre za, se strinjam, zelo zahtevno vprašanje. Tu lahko ugotovimo, nekateri so na to opozarjali že prej, mi smo zamudili, torej kot Slovenija, smo zamudili primern čas za prodajo oziroma dokapitalizacijo, privatizacijo teh dveh ali pa vse ene od teh dveh bank. Jaz sem bil v teh komisijah, kjer smo NKBM, v tisti komisiji, ki je spremljala prodajo in takrat je bil opravljen prvi tako imenovani IPO, torej prva javna prodaja delnic preko borze, in je bila zelo uspešna, danes ugotavljamo, takrat smo bili kritizirani, da je bila cena preniska, ampak danes ugotavljamo, da je cena, pomislite, 27 evrov je takrat bila cena, da je to bila kar dobra cena. Takrat je tudi država, ki je prodajala za NKBM, je dala zavezo, da bo se čez, mislim, da je bilo rečeno par let, umaknila tako, da bo lahko večinsko privatizirana, pomeni, da bi država padla pod 50%, oziroma bila je ideja, da bi imela 25 plus eno delnico in te obljube potem država ni izpolnila, ker pač je politika smatrala, da ni treba prodati. In to se je potem nadaljevalo do tega, da je danes banka prišla v tako slabo kondicijo, da je bila potrebna dokapitalizacija, ki je bila strani države in da je to bilo mogoče, je Evropa rekla, štejemo, to je bilo priporočilo, to še ni bila zavezujoča, ne direktiva, ne uredba, ampak samo priporočilo, da je potrebno najprej razlastiti vse delničarje in tudi imetnike podrejenih obveznic in to se je tudi storilo in šele potem je bila dokapitalizacija dovoljena strani države. Torej, moje mnenje je, da kar se tiče razlastitve delničarjev, to rečemo, da je možno, če se je pokrivala izguba banke na ta način, ampak pri podrejenih obveznicah pa mislim, da je bil prekršen zaveze, ki so bile v prospektu ob izdaji teh obveznic, ker je bilo rečeno, da
seveda banka mora poplačati z ustreznimi obrestmi te obveznice, razen če gre družba v stečaj. Torej, to je ravno namen, da v primeru stečaja so podrejene obveznice v vrstnem redu nižje, kot so drugi upniki. Sam gledajte, ne? Zdaj, če nekdo kupi to banko, ali bo to sklad Apollo ali mađarski OTP, ne? Tukaj obstaja resno tveganje, ne? Pravna subjektiviteta NKBM, torej bo na nek način prenesena na torej novega lastnika, ki bo upravljal s to banko in verjetno bo v kupnini se dobro preučilo, se bo prevzelo določeno tveganje. Ne? Ja, torej to tveganje, to se seveda v pogodbah, kjer gre za te prodajne procese, se to v pogodbah vse, se lahko zadrži del kupnine, lahko se vnaprej prevzame ta obveznost. Edino tisto, kar je zdaj v tem trenutku ni povsem jasno, je, ali to obveznost prevzame NKBM, ali to obveznost prevzame država. Če bi se izkazalo v postopku pred sodiščem, da je država nezakonito razlastila pooblaščence ali da je bil zakon, ki je to omogočal, sprememba zakon ZBAN, torej zakon o bančništvu, da je bil v nasprotju z ustavo, potem je seveda država Slovenija odškodninsko odgovorna. Potem to ne bremeni NKBM. Če pa se to razveljavi, pa so obveznice vrnjene, je pa potem seveda to zaveza banke, da kljub temu to plača. Tako da to je težko vnaprej reči, kako bo. Tudi, torej jaz rečemo osebno strokovno mislim, da bodo podrejenci dobili nekaj nazaj, da je bil kršen, da je bil to poseg za nazaj. Ampak tisto, kar ste prej rekli, ne, da v nekaterih drugih državah pa to bilo izvedeno. Poglejte, to je pa to, Slovenija je zamudila prilike, kjer se banke dokapitalizirajo. Čisto tako bom vprašal, namenoma ali ne namenoma, ne? Finančni minister, konkretno dr. Uroš Čufer je bil takrat, verjetno pa je vendarle vedel, vse pa je bil vedno na svetu finančnih ministrov v Evropski uniji in je vedel, kakšna priporočila se pripravljajo. In zakaj smo tukaj bili, ko recimo v domačem gospodarstvu predstva dejala, ne spoštujemo uzanc, torej dobrih poslovnih običajev, tukaj pa smo bolj papeški od papeža. In že upoštevamo neko priporočilo, ki v bistvu v pravnem smislu nima pač nikakršne veljave. Ne? Torej, zdaj midva lahko tu ugibava, ne? Ker verjetno nimava vseh podatkov, ki so jih imeli odločevalci, vključno s finančnim ministrom. Jaz mislim, da je tu bila izbira vlade, ki jo je vodila gospa Bratuškova, je bila, izbirali so med dvema slabima možnostima. Ne? In to je bilo, da razglasijo stečaj ene izmed bank ali pa jo dokapitalizirajo ob spoštovanju ali pa rečimo spoštovanju bodoče evropske zakonodaje, da morajo razlastiti in delničarje in podrejene. Pred, v začetku krize 2008-2009 vemo, da po svetu so se banke prevzemale, torej ne samo v Evropi, tudi izven. Država je prevzela in se država že umaknila z dobičkom. Takrat pa mi zaradi političnih interesov, takrat so bili drugi finančni ministri, ne, drugi premije in tako dalje, je bila pač ocena takrat, da je nacionalnem interesu, da se ne dokapitalizira, da se ne privatizira. Celo bila je ocena, to se da po medijih preveriti, da ni potrebna dokapitalizacija. In če lahko eno prispodobo dam, da ne bomo samo abstraktno strokovni, ne, to je podobno kot če se mene loteva prehlad ali pa glavobol in potem, ker vem, da preveč aspirina ni dobro vzet, bi jaz začel, pa bi četrt aspirina vzel. Pa bi videl, da mi ne pomaga, pa bi čez dve uri vzel še četrt. Ne? Pa čez dve uri zopet in bi me še vedno glava bolela, pa prehlad bi se me lotil. Če pa bi takoj na začetku vzel dva aspirina, ne, kljub tveganju, ne vem, da pač ni vredo dveh vzet, bi me verjetno nehala glava boleti. In nekaj takšnega je bilo. Takrat bi mi morali dokapitalizirati ali pa za pošteno injekcijo in bi verjetno banke ne prišle v tako slab položaj in nam ne bi bilo potrebno danes dokapitalizirati in tudi verjetno ne bi bilo potrebno danes prodajati. Pa Banka Slovenije želela, da ko govorimo o kapitalski ustreznosti bank in vrednotenjih samega kapitala, da vzamemo kar tri aspirine v slovenskem bančnem sektorju, glede na to, da se zdaj pojavljajo pobude, da želimo torej vedeti, kakšna točno je bila metodologija in ali nismo bank prekapitalizirali, kar je seveda v Sloveniji možno in neka navzkrižja interesov in da nekdo ve, da bo lahko kupil toliko in toliko prekapitalizirano banko. Ne? Torej, tu
premalo imam podatkov, da bi lahko dokončno sodil. Poznam zadržke strokovnjakov v zvezi z stres testi, da je metodologija bila različna, da po eni metodologiji oziroma dva cenilca oziroma ocenjevalca sta ocenjevala zelo različno in potem je bil najslabši scenarij vzeti ali tisto nižje vrednotenje. Zdaj, če bi tako rekel, ne, torej ni težava v tem, če je banka preveč nadkapitalizirana. V bistvu to banki samo koristi, manj je donosna v tem primeru. Ne. Torej, lastniški kapital je manj donosen. Problem je lahko samo v tem, da smo mi morali preveč dokapitalizirati, zdaj mi govorim, če mislim, da je to bila slovenska država, in bo sedaj to prodala. Če to ostane, potem ni problem. Potem ne? Ni problem pa je, če nekdo pa kupi prodati. Prekapitalizirano ja. banko. Ne? In tu pa, kot sem vam rekel, je pa to, da smo to smeli napraviti, smo morali obljubiti, da bomo prodali. To je, to zdaj zgleda zelo, zelo, kako bi temu rekel, izsiljevalsko strani Evropske unije. Ampak jaz mislim, da smo se mi sami v ta položaj spravili, ne? Ker smo pristopili k reševanju dokapitalizacije bank tako pozno, ko je krize že konec v drugih državah in sedaj ni več tega opravičila, da zaradi krize, sistemske krize, moramo to napraviti. Se vem, da ste gospodarski pravnik in da zagovarjate tisto pravo, pravno dikcijo, ne? In da mahinacije seveda ne podpirate, ampak vendarle nekdo kupi to banko, ve, da je prekapitalizirana, namenoma naredi leto, dve zapored izgubo iz poslovanja in potem v bistvu za to, da pokrije to izgubo, manjša kapital. Torej, mislim, da je banka NKBM sedaj tako kapitalsko ustrezna, da bi kupnino lahko seveda taki prevzame delno pokril s tem, da bi znižal osnovni kapital, ker bi to bilo možno, bi še banka vedno bila kapitalsko ustrezna. To je pa seveda zgolj špekulacija, torej ta, rečemo, teoretična možnost. Jaz pač mislim, da če se nekdo resno zanima za nakup banke, verjetno ne špekulira na ta način, ampak želi to banko razvijati. In v prodajnem procesu mislim, da bo država znala to oceniti, da bo to banko potem prodala ne samo tistemu, ki bo dal najvišjo kupnino, ampak tudi tistemu, ki bo po svojih referencah vlival zaupanje, da bo to banko razvijal. Jaz mislim, da tisti, ki bo banko prevzel, bo jo prevzel zato, da bi jo dalje razvijal. Ta država ima, naša država, torej mantro, strategijo upravljanja kapitalskih naložb. Za Križaniča, recimo, čisto primer, je strateško nekaj, za nekoga drugega nekaj, za Čufera spet nekaj drugega. Ne? Mramor ima zdaj spet nek svoj pogled. Ne? Ogromno odličnih strokovnjakov imamo, ampak ne moremo se poenotiti, kaj je strateško, kaj ni strateško. Ja to lahko samo obžalujem, ne, ker sem upravljanje državnega premoženja spremljal že v bistvu od začetka, ker sem bil takrat povabljen v KAS, to je bila akreditacijski svet pri vladi Republike Slovenije, ko se je Slovenija vključevala v OECD, je morala zadostiti pogojem oziroma enim pravilom, ki jih ima OECD v zvezi z upravljanjem državnega premoženja, torej deležu v državnih podjetjih. In takrat smo, tista komisija vodil je profesor Kovač, smo razložili državi, ki nas je imela, da je naloga politike odločevalcev, da sprejmejo strategijo in da ne da se vmešavajo oziroma da ni glavna naloga države, vlade, političnih strank, kadrovanje v nadzorne svete in posredno potem uprave teh državnih podjetij, ampak da je naloga države, ki je naloga politike, ki je nihče drug ne more opraviti, to pa je, da napravijo strategijo in da se pove, ali in katere so strateške naložbe, ki morajo ostati v državni lasti, ki morajo ostati v večinski državni lasti in katere naložbe so tiste, ki jih želijo prodati, katere naložbe so zgolj portfeljske, to pomeni začasno jih ima država. No in te naloge država ali pa politika že več kot 10 let še ni opravila. In tudi zdaj je pripravljena ena politika, zdaj bo v javni razpravi in
jaz pričakujem, da bodo zopet različna stališča, da se ne bodo mogli poenotiti, ampak kot rečeno, to nekdo mora sprejeti. In dokler to ni sprejeto, je upravljanje državnih podjetij problematično, ker se ne ve, ali ne se upravljajo na dolgi rok, na kratek rok, kaj je in to je težava in potem tudi posredno vmešavanje politike. To pa seveda politika ima odgovornost, kot rečeno, za določitev strategije. Ni pa naloga politike, tudi politika to ni sposobna dnevno vodenje podjetij. In če se vmešavajo v vodenje podjetij, so ta podjetja slabo vodena. In če so uprave in nadzorniki tam pod to presijo, da bodo zamenjani, potem nihče ne skrbi za, rečemo, za nek dolgoročen razvoj teh podjetij. Sam gledajte, zdaj bom podal drzno vprašanje. Ne? Ali kadrovsko-akreditacijski svet v času Pahorjeve vlade, pa AUKN, torej, ki ga je vodila Dagmar Komar, Agencija za upravljanje kapitalskih naložb države, ali niso vse te institucije ali pa agencije ali pa pravni subjekti, niso bili ustanovljeni tako v ozadju samo zaradi tega, da je politika svoj vpliv na gospodarstvo legalizirala v eni obliki? Zdaj bom vam odgovoril na to vprašanje, ampak bom eno drugo trditev postavil. Zdaj, to je moje subjektivno mnenje, je pa strokovno mnenje glede na stvari, ki jih poznam, in to, glejte, je to. Zaradi vključevanja v EU, v OECD, pa seveda tudi EU, si Slovenija ni mogla privoščiti prakse, da bi politiki, politične stranke neposredno vplivali na vodenje podjetij. In zato so ustanovili KAS, zato je bil ustanovan AUKN. In mislim, da tudi uradni predstavniki države so se temu izogibali. Torej, ko je bil premier Pahor, vem, da se ni neposredno vmešalo. In poglejte, politika je pa to zlorabila na ta način, ali pa ne bom rekel niti politika, tudi politika, vplivni lobiji. So pa to izkoristili in so zato, ker se politika uradno ni mogla vmešavati, so pa neformalni vplivi se pa povečali. In ti vplivi so pa bili zelo močni, bili so netransparentni. Zato se je pozneje spremenila zakonodaja o lobiranju, da je to treba prijavljati in tako dalje. Tako da, glejte, ta prostor, kjer se v Sloveniji ne govori konflikt interesov, ker se vsi poznamo, in potem tisti uradni predstavniki, ki so bolj na očeh, to ne morejo početi, ker so pod kontrolo, vse morajo novinarji jih spremljati, mediji, ne, vse je pod kontrolo. Tisti drugi, ki pa so v senci tega delujejo, tisti pa so toliko bolj agresivni. In to je, po moje, je to rak rana Slovenije. Čez nekaj časa o novih rak ranah nadaljujeva. Dame in gospodje, po ekonomski propagandi nadaljevanje zanimivega pogovora z gospodarskim pravnikom, doktorjem Borutom Bratino.